Letos je žirija za Rožančeve nagrade izbrala 4 knjige, ki so nominirane za nagrado. Prva je knjiga Andreja Capudra, to je že po samem naslovu zelo zanimiva knjiga, ki govori o tem, kaj od našega življenja ostane. Zamrznjene besede so tiste, ki se jih bo dalo tudi odmrzniti, če razložim zelo preprosto. To je knjiga filozofskih esejev. Druga knjiga je knjiga Petra Kovačiča Peršina, Stopinje po pesku zgodovine. Ta avtor nas popelje na pot k spravi v pomenu naroda, kot tudi spravi pri samim sebi. Z zgodbami iz družine moramo se pomiriti s tem, kar so naši predniki naredili, prav tako kot se moramo pomiriti s tem, kar so zgodovinsko gledano naši predniki naredili v Sloveniji, tako rečem. Zelo zanimiva knjiga, ki nas popelje k misli, da bi moral svet biti drugače zasnovan, namreč da bi moral temeljiti na miru, na politiki brez orožja, brez nasilja in tako naprej. Tretja knjiga, ki smo jo obravnavali in se zanjo odločili, je knjiga Jasmina B. Freliha Bleda svoboda. To je mlad avtor, ki piše kolumne, to je približno 10 let njegovega dela. Je pa zanimiva zato, ker je pogled mladega človeka na svobodo, ki je bleda, polnopomensko bleda, ker pravzaprav ni svoboda mlade generacije, ampak okrnjena svoboda, bleda svoboda. Namreč mladi so v tem svetu polni nasilja izgubili občutek za varnost in brez varnosti se ne moreš niti obnašati, niti počutiti, niti biti svoboden. Tako da je tukaj pod vprašanjem celo bivanje mlade generacije danes. In še en mlad avtor, avtorica Urša Zabukovec. Tudi ona je glas mlajše generacije, filozofka, komparativistka, ki pa živi v Španiji in govori o našem dogajanju pri nas doma s kančkem nostalgije, s kančkem, ne rečem cinizma, ampak sarkazma, predvsem pa s filozofsko globino. Namreč loteva se tako varstva okolja, odnosa do živali, odnosa do ljudi, odnosov v družini, kot tudi ženske, ki skrbi za družino, ženske, ki je pisateljica in ki išče svoj modus vivendi tako v slovenskem kot v tujem tisku. Zelo zanimiva avtorica, globoko premišljevanje o sprotnem življenju mlade generacije. Tako da te 4 knjige so si zelo enakovredne, popolnoma drugačne poglede dajejo, ampak po globini, po vztrajnosti pisatelja, da pride do resnice, so pa v bistvu vse 4 vrhunske. Hvala lepa za pogovor. Se prosim lahko še predstavite? Jaz sem pa Ifigenija Simonovič, sem predsednica žirije za Rožančeve nagrade, drugače pa pisateljica, že stara pisateljica, ki vedno manj piše, zato ker se ukvarja z nagradami in društvi in preživljanjem nasploh.